Live, we are live. Yay! Your meeting. Sorry, I'm missing the toto. And lip, dober večer, usim. Živjo! Spelmate. Živjo! Živjo! Dobrodošli v novem live-u. Danes bomo svet pogledali eno knjigico, ki mene ven znova, da sem prebral, že drugič pa pol, bom rekel, navduši, ker je super kombinacija neke motivacije pa teh klasičnih, brezčasnih nasvetov za življenje. Knjiga je Robina Sharma, menih, ki je prodal svojega Ferrarija. Verjamem, da bomo danes z Majo postregla en tak lep pregled nad vsemi temi načeli brezčasnimi in pa zgodbo, ki verjamem, da se lahko pravzaprav vsi v določenem delu z njo poistovetimo. Kajti kaj je bilo mogoče meni ekstremno zanimivo, je to, da nas mora doleteti ena velika sprememba v življenju, da, ali pa nek dogodek, ki nas malo premakne, da začnemo razmišljati o tem, ali naše življenje res speljemo v tisti pravi smeri, v kateri si želimo. Tako da danes bomo debatirali o menihu, ki je prodal svojega Ferrarija. Malo je počrtana, polepena, da bomo lahko lažje debatirali o tem. Tako da, Maja, če si uspela pošerati, dobrodošla. Ja, jaz mislim, da sem. Mislim, da mi je uspel. Upam, bom pol vmes še enkrat prevedla, ampak mislim, da sem. Da zdaj tudi lahko tisti, ki spremljate, oziroma, ki imate mene za prijateljico, tu spremljate. Kasneje bom pa še dala namično cvičko. Ja, živjo tudi. Tudi z moje strani živjo. En lep pozdrav vsem. Tudi moja knjiga je taka malo pojedena, polepljena, opremljena z listki, tako kot ponavad. Izpiski so tukaj le noter, tako kot pač ponavad. In jaz se veselim, da bova z vami v bistvu podelila vsebino še ene super knjige. Oba sva ugotovila, da mogoče ni nobenih takih zelo novih resnic noter, ker povsod pač vemo, da te pomembne življenjske resnice so praktično povsod iste, ampak gre predvsem za ponavljanje. Večkrat, ko slišimo te stvari, ki so pomembne, kaj je pomembno, lažje si zapomnimo. Pač naši možgani delujejo na ponavljanju in v bistvu ne samo možgani, tudi podzavest. Tudi o afirmacijah bova danes govorila, zakaj so pomembne in zakaj jih ponavljamo. V bistvu tako naši možgani včasih delujejo tako, tudi podzavest deluje na ponavljanju. Tako da ja. V bistvu mi je glih to ful všeč, pri tej knjigi, ker čez zgodbo, tudi smo, ko je mogoče prvič prišel stik z osebno rastjo ali pa malo duhovnosti, ki jo vpleta tukaj Robin Sharma, v bistvu glih to je ena velika prednost, ker čez zgodbo, s katero se lahko skoraj vsak poistoveti, mogoče ne v ta Ferrari sceno tega posameznika, ki ga bomo danes malo obravnavali skozi knjigo, ampak v bistvu čisto vsi imamo neko tako izkušnjo v življenju, ki nas je malo pretresla, pa nam je dala misliti, a mi gremo v pravi poti. V bistvu to se mi zdi tak dragulček, ker je v bistvu zelo podobno tudi ko Coelho, ko smo ga obravnavali prejšnji mesec, alkimista, če zgodbo pove v bistvu ogromne resnice. Zdaj, konc koncev, čisto vse, kar mi napišemo, tudi fikcija, ima nek življenjski pomen in se želi spolniti na tiste najbolj pomembne stvari v življenju. S tem, da so pač knjige, ki so predvsem za osebno rast namenjene, predvsem temu, da izpostavljajo te točke. Tako da, jaz sem vesel, da bomo lahko o tem govorili, zdaj pa pred midva začnemo, bi jaz bil pa še bolj vesel, če bi malo pošeral, a ste tukaj, nas slište, vidite, kaj napište, odkud ste prišli, če je kako vprašanje sred najne debate, debatnega krožka, ki ga bomo imeli okrog te knjige, z veselom pokomentiramo, tako da, to je to. Sicer pa ja, še eno mama, vedno je fajn všečkat, pa lajkat, pa te scene, to vsi poznate. Res so brezčasne vsebine, ki bomo danes delili in verjam, da se nekdo, če bo že sam pogledal na en live pa nekaj rezime, bo dobil in kupene uporabne vsebine, ki jo lahko uporabil v svojem vsakodnevnem življenju. Meni je zelo všeč, da sem jo še enkrat prebral, ker tudi po drugih preverjamo stvari, ali pa tretjič, jih gledamo z novimi očmi, na nov način doživimo marsikatero stvar, marsikaj se v našem življenju spremenil in imamo zato mogoče neko dodatno vrednost ali pa nek
pomen. Tako da, ja, če ste za to, pa če bote kaj napisali, bomo ful vesela, da se bomo pa kar lodila vsebine, ne, Maja? Ja, se strinjam. Jaz sem uspela deliti, tako da sem vesela. Zdaj lahko to gledate na vseh možnih kanalih, na mojih, na Denisovih, na inštitutovih, posod. Sva zdaj mi dva vas okupirala in me nihče je prodal svojega Ferrarija, bo delil svoje znanje. Meni je bilo v bistvu na začetku, če mogoče, tako en tak ful hiter brief naredim, kaj je point cele zgodbe. To se pravi, najprej nekdo živi nek uničujoč način življenja, potem pride v bistvu neka kriza, ki pač stresne, prebudi, potem je odločitev za spremembo, učenje spremembe, na konc življenje po spremembi in pa v bistvu deljenje svojega znanja, kar je na nek način tipična pot skoraj vsakega od nas. Ne? Sam škoda je, ka pač večina nas čaka, da je ta streznitev precej boleča. To moram, da smo kar vsi, vsi bili na tem nivoju. Ne vem, se strinjaš. Ja, absolutno. Ne? Cela knjiga se v bistvu odpre z dogodkom enega uspešnega odvetnika Julijana Mantla, ki pač on Robin Sharma uporaba tukaj za primer, ne, ki je bil ful uspešen, imel denarja, deklet, življenje, ki so mu ga vsi zavidela, ne, ampak ker je pač živel ekstremno hitera, ne, po principu live fast, die young, je v bistvu kot predvsem mladega človeka, ne, v 40-ih zadev infarkt na sodni dvorani, ki je obrano en resen primer, ne. In to je za njega bil ta streznitven moment, ne, če se tako nema zgodbe, ko je rekel, ok, zdaj pa jaz moram nekaj narediti. Ne. In v bistvu potem se zgodba nadaljuje v tem, da je pač ta človek zginil iz obličja zemlje, vse za tiste ljudi v tistem času, ko se je družil z njimi in potem začne opisovati njegovo pot, ne, kak je začel delati na sebi, se preselil, šel v Indijo, prodal v bistvu vse imetje, ki ga je imel, ne. Zato, da je pač najdel, da je začel iskati sebe pa resnico v življenju, zakaj so tiste stvari, ki imajo res težo, ki so pomembne. In v bistvu njegova pot ga je zapeljala v Himalajo, kamor veliko ljudi, ko iščejo neko bližanje z Bogom ali pa samim sabo, ne, Indija ali pa Nepal ali pa podobne lokacije so zelo aktualne, takrat, kada človek želi narediti resnico, mislim resnico, reset v svojem življenju, ne. In v bistvu je slišal pod to goro, kam je šel za neke menihe, za neke posameznike, ki so v bistvu zelo dolg živijo, zelo mladosti izgledajo, zelo ime fajne, ne? In to mi je bilo v interesu najti. In potem, ko je hodil po Himalaji, po hribih, ne? In ker je bila njegova želja pristna, je najdel enega v bistvu teh starih učenjakov, teh starih menihov, ki mu je pa začel razkrivati, kaj je tisti smisel življenja, kaj so rutine, ki bi se jih mogli vsak dan živeti, kaj bi mogli početi, ne, potem skozi prispodobe, skozi izkušnje mu je v bistvu podal, bi rekel, en kup življenjskih resnic, ki se jih bomo danes dotaknili, ki jih je pa potem seveda ta za obljubo potem nesel tudi na zahod, ne, in predal svojemu prijatelju. In to je v bistvu ta glavni del zgodbe, je to, da je on doživel, ne, stresno situacijo, skoraj umrl, naredil reset v življenju, ne, pridobil znanje od menihov starodavnih ved, potem pa obljubil, da bo v bistvu to znanje delil naprej. Ne. In je to tudi naredil, je šel nazaj na zahod in v bistvu začel učiti ljudi v tem smislu, ne, kar je tudi ena od takih stvari, ki jih imamo vsi za početi v življenju. Ne. Deliti sami sebe, deliti svoje življenje, to nam v bistvu prinaša tudi največje zadovoljstvo pa srečo. Ne. Teda, to je en tak okvir cele zgodbe, a ne, nek rezime. Zdaj pa, če se dotaknemo od točke do točke, pri čemer bo pa Maja dobila zdaj besedo, če ne bi Jaz bi najprej povedala, da je ta zgodba je pač izmišljena in da v bistvu te prispodobe so pač lahko prispodobe za za današnje življenje. Ne, mislim, sam hočem povedati, da ne rabite hoditi v Indijo, lahko pač recimo menihe vzamete za knjige oziroma pač neko to svojo pot. Meni se zdi sam še pomembno povedati, ker sicer na koncu knjige pove pač avtor, da je oziroma Julijan nekako razkrije svojo bolečo skrivnost. On je v bistvu ta škodljiv način življenja zašel zaradi
tega, ker mu je v bistvu umrla hčerka, ker je, mislim, je bila neka nesreča in potem ga je še žena zapustila, ker, je začel, ker se je v bistvu vdela vrgu in je potem hotel, na nek način je kompenziral to izgubo, kar je tudi pomemben v bistvu v življenju. Včasih se zgodijo določene kritične situacije, pa pol na nek način še bolj človek potone, da pol pride do šene, še enega tacga udarca in pol včasih pride do tiste streznitve. Ne? Zdaj pa, če greva v bistvu po tako zelo lep povzetek na koncu knjige, po katerem sva se midva odločila, da on zdaj bova šla, je sedem vrlin, ki jih avtorsko zgodbo opleta in v bistvu sedem vrlin predstavi Julijan svojemu prijatelju, ki pride nazaj razsvetljen, zgleda 10 let mlajši, tako vitalen in v bistvu to, kar je pomembno. A ne? Prva stvar je v bistvu naš um, ki je v knjigi simboliziran kot čudoviti vrt. In predvsem je pomembno, da obvladamo naš um. A ne? To pomeni nadzor misli. Jaz bom rekla, da je ta knjiga med mogoče še malo več, še malo bolj sem se zavedala pomembnosti afirmacij, pa pomembnosti v bistvu povezave afirmacije s občutkom. A ne? To se pravi, pač, da sem jaz, recimo, že kakšen mesec nazaj sem se za eno situacijo, ki je bila meni zelo taka pretresljiva, zelo igrala s temi afirmacijami in sem se res naučila prepoznati, kdaj afirmacija, kdaj pride do povezave med občutkom pa mislijo. Ne? In treba je biti res pozoren na to. Ne? Ker eno je, če si ti sam ponavljaš afirmacijo, ne vem, 100-krat, 500-krat, pa se v bistvu nič ne zgodi s tvojimi občutki. Ne? In takrat pol večina ljudi zaključ, da pač informacije ne delujejo. Ampak, ko pa ti začneš v bistvu nadzorovati te svoje misli, pa jih povežeš skupaj z občutkom, to se pravi, da prav začutiš neko spremembo vse, takrat pa v bistvu lahko rečemo, da zmagamo. In še ena pomembna stvar, ki mi zelo prišla čez misel in ne moram deliti, v bistvu v življenju nadzorujemo, ne moramo nadzorovati ničesar in nikogar drugega razen svojih misli. Tako da to je v bistvu zame bilo eno tako ful pomembno spoznanje, iz katerega sem porabila, da sem ven prišla iz tega, sem porabila kar precej let dela na sebi. Tako da še je upanje. Tako da tukaj na tem mestu, no, bi jaz res pomembila, pač poudarila pomembnost nadzorovanja svojega uma, svojih misli, da se res trudimo, da pač si izbiramo misli, ker misel pač samo je, pride, polje pa lahko vzamemo za svojo ali pa pač ne. In ful si lepo to podarila, to bi rad izpostavil, a ne? Tukaj on poraba pri spodobu vrta, a ne? In naš vrt, ne, mislim, naš um ali pa naš življenje je glih tako kar vrt. Če se z njim ukvarjamo, pa sadimo avtohtone rožce, pa ne vem, sadje, zelenjavo in take stvari, a ne? Potem to zraste. Je pa res, da je treba ven znova plet plevel, a ne? In bi rekel, skrbi za ta vrt je v bistvu ta glavno sporočilo tega. Ne? In je zelo v bistvu lepa ponazoritev, ki nam pokaže prvič pomembnost tega, da se s tem ukvarjamo, drugič pa na kak način funkcionira. Ne? In da imamo mi ta nadzor, kar se tudi lepo izpostavlja, ne? Da imamo mi kontrolo na tem, kaj gre na naš vrt oziroma v naš um. Ne? In da je ekstremno pomembno, da se naučimo ga voditi na pravi način. Ne? To je bil res tak pomemben takeaway. Ja, res je, se kar strinjam. Ena misel, ki je bila meni ful všeč v knjigi, je bila, da v bistvu smisel življenja je živeti s smislom. To pomeni pa, oziroma to nakaže že naslednjo vrlino, ki pomeni, ki v bistvu je sledi svojemu življenjskemu smislu. Ne? To se pravi,
mi smo sem prišli zato pač z nekim namenom. Ne. Vsak je prišel, mislim, po moje teoriji, oziroma zdaj jaz govorim pač po stvarih, ki jih jaz verjamem in ki sem jih uspela v teh letih usvojiti, mogoče se kdo ne bo strinjal, velika večina se pa bo. To se pravi, mi smo prišli sem zaradi sebe, zaradi svojih izkušenj, zaradi svojih, bom rekla, želja, ki smo si jih izbrali pred rojstvom ali pa pač kakorkoli. Tukaj smo, da v življenju izpolnimo svojo misijo. Se to sva že zadnjič zelo lepo povedala, ko sva imela alkimista. Ne? To se pravi, mi moramo iti pač za svojim ciljem, ne? Oziroma za svojo vizijo. In svetilnik je v bistvu tukaj simbol, ki nam kaže neko luč. In ta smisel v življenju nam kaže luč. Posledično, ko mi sledimo v bistvu temu svojemu svetilniku, se pa tudi vse ostale stvari zgodijo. To se pravi, kar se tiče povezave odnosov z drugimi ljudmi. Ne vem, to se pravi pač vse, kar sodi zraven. Ne? In če si damo ta smisel, če mu sledimo, če ga prepoznamo, je potem v bistvu ful, ful lažje iti skozi življenje in tudi lažje razumemo vse, recimo temu negativne dogodke, ki se nam na poti zgodijo. Jaz bi tukaj rekel, ne, te mogoče sem popravil, dejstvo je, da imamo nek namen, ne, zakaj smo prišli na zemljo. Ne. Pomembno je samo to, da ga odkrijemo. In tukaj ima mogoče večina ljudi problema, ne, kar česar se zelo lepo dotakne avtor v knjigi skozi zgodbo Julijana. Ne. On je v bistvu, ne, čeprav je bil mogoče zelo uspešen odvetnik, ne, ampak na koncu je vse na nek način upravljal to odvetniško zgodbo, se je šel pa je učil ljudi, pa je prepričal na nek način, da ima prav. Ne. Se pravi, njegova misija se ni veliko spremila, samo dobila drug kontekst. Ne. In mislim, da je to en dober primer, ko nam pokaže ne glede na to, kaj počnemo danes v življenju, da imamo nek rdečo nit, če se ostavimo pa pomislimo. Ne. Zato je tudi zelo pomembno, da se, če se vrnem še sam za trenutek na prvo točko, ne, da skrbimo za naš um, ker če se bomo mi sami seboj ukvarjali, pa atar kaj noter devamo, predvsem to, kar si res želimo, potem bomo veliko lažje šli za to vizijo, ko jo imamo, pa z nekim namenom. Ne. Če bi najbolj brutalno odkrito pogledal, je sigurno namen vse to, da preživimo te leta, ki so nam dane, ne, ne glede na to, kako tekst jih damo. Ne. Ampak, ker smo, jaz verjamem, duhovna bitja, ne, ker smo nared za to, da nas skos nekaj vleče, ne, če druga ne, da se vlečemo iz reka, pa da preživimo, ne, da smo nagrajeni k temu, da imamo neko vizijo, pa tak naprej, ampak je pa težje jo mogoče za koga najdi, če je dovolj, da je preveč umazan njegov um, ali pa da se njegov vrt v smislu preveč zapacal s stvarmi, ki ne bi smeli tam biti. Teda, to je moj stališče. Ja, se to. Recimo, potem naprej naslednja točka je prakticiraj Kaizen, kjer je bil, bom rekla, prikaz nek sumoborec, v bistvu, bom rekla, ena taka velika, mogoče mi boš tukaj ti malo pomagal in boš tako skozi zgodbo to lažje oziroma lepše razložil, kot kar bi jaz čez kakšne praktične izkušnje. Ja, mislim, da tukaj je bil ponazoritev problemov, ne, da jih imamo vsi in da ne glede na to, kak veliki se nam zdijo ali pa kak se nam odvija življenje, ne, da se jih pač moramo lotvati, ne, in pač delati na sebi. Zdaj, čisto konkretni primer me izdele všel, ker sem tudi na zadnji strani v bistvu ga izdele zasledil, ampak ja, načeloma mislim, da je to bila pač rdeča nit te zgodbe. Poglavje, ki je bilo pa meni zelo všeč, oziroma točka, ki se jo mogoče premalo zavedamo, je pa disciplina. Ne? V bistvu, jaz lahko iz svojih primerov povem, da sem imela kar dolg časa, recimo, mislim, imela sem obdobja, ko sem bila tako zelo disciplinirana, pa potem obdobja vmes, ko niso bila. Pa lahko rečem, da je v bistvu ful lažje, pa ful bolj sem bila zadovoljna v obdobjih, ko sem imela disciplino,
pa recimo temu urnik, ker sem sledila nekim, bom rekla, vnaprej pripravljenim načrtom, zaradi tega, ker sem vedela, da sem izpolnila tiste pričakovanja, ki sem jih sama sebi zadala za tisti dan. Tudi, če jih nisem mogoče v celoti, sem vedela, da sem naredila v bistvu najboljš, kar sem lahko. Medtem ko dnevi, ki pa recimo, oziroma obdobja, ki pa, ne vem, sem zaradi določenih, ne vem, razno raznih pretresov padla ven iz tega obdobja discipline, mi pa niso bila všeč in takrat se v bistvu zelo hitro tudi sprožijo te miselni pleveli in negativne misli, ki potem ponagajajo. Ne? Tako da disciplina, katero sod v bistvu vse, od ne vem, zato, da zjutraj vstajamo, da pač se primerno prehranjujemo in podobno, podobne stvari, da skrbimo zase, da pač upravimo svoje dolžnosti, tudi takrat, ko je težko, recimo, če smo se odločili, da bomo šli vsako jutro, ne vem, na sprehod ali pa teč, to pomeni, da gremo takrat tudi, ko je mrz ali pa sneg ali pa kakorkoli. Je v bistvu izpolnjenost, no, ki jo na konc dneva takega recimo discipliniranega doživiš, je veliko večja, kot pa takrat, ko nisi zadovoljen, zaradi tega, ko veš, da nisi dal svojega maksimuma od sebe. Torej sem se spomnil tudi, s čem je kaizem povezana. Sumoborc predstavlja nekega človeka, ki obvladuje sam sebe, ne glede na to, da je zelo obauten pa velik. Ne? In tukaj v bistvu govori o tem, ne, da je v smislu kaizm je to, da tukaj piše, ne, da obladovanje samega sebe je DNK obladovanje življenja. Ne, in to je super se izpostavila primer. Če se mi nekaj odločimo, da bomo nekaj počeli, da bomo neko rutino upeljali v življenje, da se tega tudi držimo vesno. Ker to je v bistvu nek temelj, iz katerega izhaja neka uravnovešenost in ta točka, ki jo želi tukaj pač podariti. Ne. In naš zunanji uspeh se v bistvu začne s tem, kar se dogaja znotraj nas. Ne? Prej smo se dotaknili že tega, kar je naš um, a ne? Potem pa še v bistvu vseh pomembnih vidikov, kot so naše rutine. A ne? Tukaj on tudi opisuje pač stvari, ki bi jih mogel začeti početi, a ne? Kot to, da posveča, ker zdaj prijatelj v tej trenutku že Julian razlaga temu kolegu v Ameriki, a ne? Da se ne, da mu bo žal v momentu, ko jih ni preživel svojo družino, a ne? Da mu bo v bistvu največ pomenil to, če si bo vzel minutko ali pa nekaj časa za sebe, da bo razmišljal o tem, se pravi, ga že upeljal te rutine, meditacije, pisanja in podobnih stvari. In pač tukaj podarja to, ne, da je treba v bistvu skrbeti za naš um in telo konstantno. Ne. To je naš, ta glavna gonilna sila za to, da mi v življenju res živimo pač izpolnjeno, pa to, rekel pravo, uravnovešeno življenje. To je še mogoče en tak pomemben vidik tega. Kaj bi mogoče še na te točki izpostavil, ja, ne? Potem, ko se on vrne nazaj Ameriko, pa razlagati temu kolegu odvetnikov danes, a ne? Potem, ko je on že postal menih, je v bistvu, da ga on velikrat prekine, ne? Pa mu reče, pa ne stane, le, ful dobro je to, kaj mi govoriš, ampak je nemogoče, ne? In pa ga vedno znova spomne, ne? Da je vse mogoče. Ne? Če on lahko iz takega grabna, kjer je bil v bistvu skoraj umrl, pa bil popolnoma drugem načinu življenja, da je pa 40 izgledal že izmučen, uničen in tak naprej, spremenil sebe na boljše, ne? Od hrane do meditacije, do vseh ostalih stvari, ne? Da tudi on lahko naredi. Ne? In vedno znova ga spodbuja k temu, da je razmišljal v bistvu pozitivno, da si zastavlja cilje in da dela to po korakih. Ne? Tukaj v tem segmentu knjige v bistvu ravno o tem, ravno o tem piše, ne, in to je ponazoritev pač kaizma in tega sumoborca, ne, pomembnosti, uravnovešenja uma in duha za to, da mi gremo za našo vizijo za življenjem, ki je korist nam pa vsem ostalim, ne, absolutno. Tako je, tako je. Ena stvar, ki je še zelo pomembna v današnjem času, je pa, da spoštujemo svoj čas. Zelo všeč mi je bila misel noti, izogibaj se ljudi, ki ti kradajo čas. Zelo pomemben je v bistvu, s kom se družiš, s kom se pogovarjaš, kdaj se pogovarjaš, pa kako dejansko si organiziraš svoj čas. A ne? To sem jaz že prej tudi malo namignila, ko sem rekla, da so bili dnevi, ko sem imela nekako organizirane po nekem urniku, veliko bolj produktivni, veliko boljši, veliko bolj sem bila jaz zadovoljna, kot tisti, ki ne. A ne? In ob tem je tudi pač pomembno postaviti mejo.
V bistvu zdaj mi gre čez misel en primer, ne vem, kje sem to zasledila, mogoče sem prebrala, a ne, ko neka ženska na obisk sprejme svojo sosedo, pa v resnici noče, a ne, in pove, da je to naredila zato, ker je pač prijazna, pa kaj dobra, pa v resnici, a ne, to se pravi, čeprav si ni želela. In tukaj se meni zdi v bistvu pomembno, da takrat, ko pač rečemo drugim ja, pa v sebi ne, to pomeni, da smo v bistvu šli čez spoštovanje svojega časa. Ne? In zato je to pomemben, da znamo postaviti mejo, da znamo reči ne, da tudi, če pač na drugi strani nekomu naša reakcija ne bo všeč, da smo sposobni za njo stati. A ne, to se pravi, pač naš čas je, kljub temu, da se zdi, da ga, ne, da ga imamo neomejeno, temu ni čisto tako. A ne, zato ga je treba izkoristiti na nam najbolj produktiven način za temu temu. To se skozi življenje absolutno učimo. Ne? Tukaj pač pride prav tudi teh 10 pravil, ki jih tukaj pač Julijan 10 pravil, 10 rutin, a ne? Ki jih preda pač svojemu kolegu. Ne? To smo jih omenili že nekaj. Od meditacije, do pisanja, do sprehodov, skrb za družino, trenutek za sebe, ne, postavljanje ciljev, rezimeji in tak naprej. Ne? V čemer v bistvu skozi govorimo pri temač vseh knjigah, ne? Kaj smo jih zdaj dala skozi. Pa vse, kar se tiče personal developmenta, ne? In neka skupna rdeča nit vsemi, ne, to, da delamo na seb, ne, da si vzamemo čas za to, da delamo na seb, ne, in to različne stvari pomenijo za različne ljudi, ampak v vsakem primeru pač nek skupni imenovalec vsem temu je, ne, da ne spostavljamo oči vsake rutine posebej, je, da delamo na sebi, da se ukvarjamo Eno stvar, ki sem jo še prej pozabila dodati pri disciplini, je pa moč volje. V bistvu moč volje je tista, ki je včasih nam zmanjka, ampak v bistvu ta moč volje ti da, da zjutraj ostaneš, ne vem, zgodaj, da meditiraš, da se sprehodeš takrat, ko je deževno, ne, to, kar sem govorila, ne. In pomankanje volje je v bistvu tista lastnost, s katero se veliko ljudi srečuje, pa v bistvu ta moč volje je neke vrste navdih za to, da slediš svoji viziji, a ne, da slediš temu smislu, ki ga pač želiš doseči. A ne. Da, to se mi zdi tudi pomembno. Ja. Še ena stvar, ko je tukaj izpostavo, oprosti. Ne, vsej kar te. Ja. Še ena stvar, ko je tukaj izpostavo, pa se mi zdi tudi ful pomembna je, a ne, da v tem segmentu, ko pač z njim govori sredno, či je že v tem trenutku, ne, ker se tukaj časa porablja za to, da je me razložil v vseh teh stvarih, ne, in pač še vse in sedita, ne, kar pokaže tudi moč volje, pa vsega tega za pomembne stvari, ne, da si je vredno že čas za takve stvari, je to, da ne delamo tudi stvari, ki se jih bojimo narediti. Ne. In tukaj je bil en tak močen takeaway za mene tudi, ne? Ker večinoma se vedno ljudje držimo tistih stvari, ki jih poznamo, ljudi, ki jih poznamo, okoličin, ki jih poznamo in to nas omejuje, ne? To nam jemlje tisto strast pa energijo do življenja, ko bi jo sicer pač imela, ne? Če bi se vsake toliko vsaj malo porinili ven iz comfort zona. Ne? In to je bil tak zelo pomembna točka, ki se mi zdi vreden, da v njej, da jo tudi izpostavimo, ko govori o njej, ne? Da si pač da si upamo stopiti ven iz cone obdobja pa narediti kaj, kar še nismo nikoli. Ker take stvari, in jaz verjamem, tudi v resnici se zelo rezoniram, da na življenje vredno naredijo izkušnje predvsem. Ne? Mi pa veliko postavimo pred izkušnje rutino, ki nam povrhu še škodi. Ne? In je v bistvu tak zelo zanimiv paradoks, rečemo temu tako. Ne? Po eni strani si želimo čim bolj udobno preživeti življenje, po drugi strani je pa edino stvar, ki je res vredna, je to, da imamo čim več izkušenj. Ker če bomo delali 60 let eno in isto stvar, ne bomo
ne bomo posebej polni energije pa veseli, če bomo pa vedno nekaj noga proba, tudi adrenalin se požene, cela kemija naša je zato nareta, da se vsake toliko vsaj malo izpostavimo. In to nam daje nek smisel življenja, dolgoročno. Se mi zdi, da je pač res pomembno podariti tudi ta del, ne, da si upamo iti malo ven od tega, kar pač še nismo nikoli probali pa ne biti. Ja, se strinjam. Lepo povedano, Denis. zdaj bi se pa jaz v bistvu predstavila na predzadnjo teh sedmih vrlin, ki jih avtor poudarja kot pomembne in sicer to je nesebično služi drugim. V zgodbi v bistvu Julian, potem, ko se vrne nazaj v Ameriko, torej iz Himalaje, je njegova naloga, da služi v bistvu s tem svojim novim znanjem, ki si ga je pridobil, še drugim ljudem. To se pravi, da jim predaja to znanje. Tudi v bistvu pred tem je služil drugim ljudem kot odvetnik, ampak tukaj bi pa jaz rada v bistvu poudarila eno stvar, ki je zelo pomembna, sploh za tiste, ki ste na začetku recimo poti osebnostne rasti, a ne? Nesebično oziroma brezpogojno služenje drugim je včasih lahko zelo hiter zamenjano z tem podrejanjem, a ne, ko v bistvu ljudje s tabo delajo kot s copato, med tem, ko se ti razdajaš in greš čez sebe in v bistvu skrbiš za vso okolico, pa hkrati nič ne dobiš nazaj. A ne. In tega je sploh, se mi zdi, pri ženskah zelo veliko, zato je treba v bistvu, bom jaz tako kar dopolnila, nesebično služi drugim z najvišjo obliko oziroma z najvišjo mero ljubezni do sebe. A ne, to se pravi, najprej moraš v bistvu poskrbeti za sebe, potem moraš biti ti poln polna, potem šele lahko nesebično služiš drugim. A ne? To se pravi, na začetku zgodbe se je Julian zaradi tega svojega stalnega naprezanja pa delanja pa novih projektov sesu, potem se je pa mogel iti v bistvu na poven, v Himalaju in ko je bil poven, je pa lahko na ta prav način služil drugim. A ne? Ko se je naučil poskrbeti zase, to se pravi, prej recimo jedel ne zdravo hrano, zdaj je pač zdravo hrano. Prej ni vedel sploh, kaj je meditacija, zdaj meditira in ga to polni. Prej je imel, ne vem, neke nezdrave odnose z različnimi, ne vem, manekenkami, zdaj si izgradil pristne odnose. A ne? In tukaj je pomembno. Takrat, ko imaš ti v bistvu poštimane vse tiste stvari pomembne v življenju, pa pride moment, ko lahko nesebično služiš drugim. In tukaj se meni zdi zelo, zelo pomemben, da se zavedamo tega, da nesebično služenje drugim ni enako podrejanju oziroma služenju za vsako ceno. A ne? Tako da to sta dva zelo, zelo, bom rekla, različna pojma in lahko jaz rečem, da sem tudi šla čez to izkušnjo, kaj pomeni, ko ti v bistvu slepo ubogaš, pa delaš v stanju, ko si nekako samoumeven, pa kva pomeni, ko daješ takrat, kar res sam želiš dati, pa pač daješ za to, ker hočeš dati. A ne? Ja, pomembno je tudi to, da, ne, da v bistvu tudi naša kvaliteta dajanja je veliko slabša, če mi nismo tam, ko bi mogli biti osebno. A ne? Dejstvo je, da itak skozi rastemo kot posamezniki, se razvijamo in tak naprej. A ne? Pomembno je pač podariti to, da ne, tudi če bomo imeli strašno željo dajati, pa ne bomo v dobri energiji, pa ne bomo zdravi, pa ne bomo dobro razmišljali, ne bomo nikoli toliko prispevali, kukor bi, če bi bili na drugi strani. A ne? In tu je v bistvu mogoče tisti pomemben vidik. A ne? Kaj je pač tukaj v tem segmentu, se mi zdi tudi avtor hotel podariti, je v bistvu to, ne, da naša kvaliteta življenja tudi za nas osebno, ne, je izredno povezana, pa korelira s tem, kaj mi damo za druge, koliko smo mi pripravljeni narediti. Dejstvo je, to, da delamo za druge, pomeni, da delamo tudi za sebe, ne, ker nikoli ne gre, mi ne moramo dati, če nimamo, a ne, ampak ne moramo pa tudi, bi rekel, prijeti, če nismo na prave mesto. A ne. Se pravi, zelo povezana zadeva eno z drugo. A ne.
In, ja, všeč mi je misel, ne, če mogoče malo še z tega vidika podarim, ne, da se naše življenje na koncu meri potem, koliko mi damo, koliko mi prispevamo za družbo. Ne. Ampak seveda spet ne bomo mogli prispevati, če ne bomo in a good place sami. Ne bo to to kvalitetno, kot bi lahko sicer bilo. Ne. Ja, res je. Ker se pomikava proti zadnji, najbolj pomembni vrednoti, jaz sem toliko vesela, da jo lahko jaz povem. Bom kar prebrala. Eno, kakor avtor pravi, brezčasno skrivnost zadovoljnega življenja, to je življenje v sedanjem trenutku. To sem tako glamurozno povedala, ker v bistvu to skozi poslušamo. Vsak, ki ima 5 minut časa, reče, da je treba živeti v sedanjem trenutku in mogoče se je pač ponavljamo, pa bla, bla, pa ne vem kaj. Ampak ja, življenje v sedanjem trenutku je eno tako spoznanje, ki se ga moraš naučiti. Res, iz izkušenj vam lahko povem, da je to bila zame najtežja lekcija, čeprav se mogoče na prvi pogled zdi zelo enostavna, ampak ni. Jaz se spomnim v preteklosti, ali sem živela, ali sem v bistvu se, ne vem, če že povem neko vadbo, ali pa, ne vem, sem šla recimo na neko večerno vadbo, pa sem razmišljala o tem, kaj sem že naredila čez dan ali pa kaj me še čaka. Ne? In 90% ljudi to počne na dnevni bazi. In to pomeni, da nismo tam, to se pravi, nisem razmišljala o tistih vajah, ki bi jih tam mogla. In tega se, mislim, saj jaz se tega nisem naučila čez noč, to sem vadila, to se pa vad v bistvu z vsemi tehnikami in z vsemi vrlinami, ki sva jih povedala do zdaj. In ko enkrat v bistvu usvojiš vse te, ne vem, kar se tiče discipline, meditacije, ne vem, tehnik, s katerimi širiš svojo lastno zavest, potem v bistvu nekako lažje in zelo, oziroma veliko bolj avtomatično se lažje fokusiraš na trenutek oziroma na početje, ki ga počneš zdaj. A ne, ko v bistvu sam to imaš. Najhitreje nam življenje spozi čez roke, a ne, ko nismo prisotni in ko delamo nekaj, kar se rutin tiče. In vsakeč, ko bomo malo, kar sem že prej rekel, ne, šli iz comfort zona, pa probali nekaj noga, bomo zelo dobro mogli biti v trenutku, ker nas prisili. In to nam tudi daje tisto pravo vrednost. Marsikdo pač to z adrenalinom in podobnimi stvarmi pač seveda se da pretiravati pri teh stvari, da ne bo pomote, ampak bistvo je, a ne, da več, ko naredimo na sebi, bolj, ko smo prisotni, večjo vrednost ima tudi naše življenje. Ne? In tudi posledično je veliko več nekih kvalitetnih izkušenj v našem življenju. Tukaj mi je ful zanimivo, nekaj povzetko, v bistvu modrost, ki je povezana s tem, govori, nikoli ne žrtvuj sreče za dosežke. Ne? Super stavek. Ne? In velika se danes v tem hitrem svetu bi rekel, podarja nek uspeh, predvsem materialna, ne? Ali pa v tem, kako se to vidi na zunih. Ne? Ampak naša sreča je spet odvisna predvsem od nas samih. Ne? In ne toliko tem, kaj smo mi v življenju imeli za pokazati. Ni na ven naravnana ta stvar. Ne? In ta se mi zdi zelo pomembna stvar, ki je pač vredno podariti, ko govorimo o trenutnem, v trenutku. Ne? Ker v bistvu tudi to, da mi prijemo do nekega dosežka, je skupek enih mehnih dosežkov vsak dan. Ne? Z rutino, z pripravo ali sobine, ali ne vem, karkoli pač počnemo v življenju. In če se ne naučimo uživati v teh mehnih korakih, ne? Tu zelo hitro zgubimo tisto vrednost. Ne? Vemo, koliko recimo športnikov, kot ne vem, do kolajnega rad 10 let, ne? Potem je pa dobi in potem tem nastopijo, ne vem, odvisnosti, depresija, samomor in podobno. Ne? In scary statistika, ne? Ko človek pač prije do nekam, kar si je želel 10 let, vmes pa ni uživo ali pa kakorkoli, pač ni znal živeti v momentu, moj čas ful mino, pa še pač dobil je poriti iz psihološkega vidika, ker je pač zaključil to zgodbo na tak način, kot je pač je. Ja.
Jaz bi rada sam še delila en primer, ki sem ga včeraj prebrala na Facebooku od ene mamice, ki dela od doma. In to je glih ta neprisotnost. In je napisala, da je v bistvu hčerka imela, ona je sedela za računalnikom in odpisovala na maile in je punčka prišla in jo nekaj sprašvala. Tako zelo vneto in mamica je pač odgovarjala in je odgovorila vse. In potem je punčka rekla, mami, a me lahko prosim pogledaš. In takrat se je v bistvu mamica streznila, da koliko je bila odsotna, koliko je delala v bistvu večjo pravilnost, a ne to se pravi, ona je odgovarjala na maile in še svojih hčerki zraven in kako je v bistvu tudi na nek način sporočala, da je pač nepomembna, ampak pustimo to, mamica v bistvu v tistem trenutku pač ni bila prisotna pri hčerki, ampak je hotela zaključiti še v tiste stvari, ki so bile pač na računalniku. Ne? In tukaj je zelo pomemben, recimo, tudi kako bomo ta življenje v trenutku pokazali svojim otrokom. Tako, to je bil meni krasen primer. Podaja, kar izvoli. Ne vem zakaj, ampak mi je pač prišla misel, ki je sicer vezana na alkemista. V bistvu, ko je bil pa rovno modrico, ne, mu je rekel, kaj ne naredi v najboljših trenutkih svojega življenja, a ne, pa kaj v najslabših, a ne. Ne mu nekam napiše to modrost. A ne. In on mu je na prsten napisal, ne, vse bo minila. Aha. Se pravi, vsi dobre stvari, ko mi pravimo dobre, pa vse slabe stvari, ko mi pravimo slabe, ne. Bo minile. Ne? Zato je največ, kar lahko naredimo, da smo pač prisotni. Ne? Mi je bila asociacija na to. Ne? Ja. Stvari. In tudi tiste stvari, ki jih mi imamo za slabe, a ne? So v bistvu lahko dobre. A ne? Ja, se strinjam. Ja. Vse bo minilo. Vse bo minilo, tako kot tale nine life. Ja, ker men ful hiter gre. Yes. Zdaj, če povzamem v bistvu celotno knjigo oziroma, če povzamem svoj vtis, meni je bila knjiga všeč, mogoče, če jo primezi, ki si omenil glih alkemista, bom rekla, da sem tole ful pojedla, ampak sem alkemista bolj. Tako da priporočam za branje obe. Obe sta v bistvu, meni všeč, da mi bile obedvi zato, ker je skozi zgodbo, a ne? Ker ni en tak praktičen priročnik, a ne? Ampak je tako, so te resnice opisane skozi zgodbo in je, bom rekla, lažje berljivo in tudi hitrejš gre, no, tako. V bistvu, na konkretnih primerih oziroma na primerih skozi zgodbo se mi zdi, da so te resnice lažje razumljive pa lažje si jih zapomneš, no. Tako da to je moj vidik. Meni je bila knjiga všeč. Ja, zelo dober se mi zdi, da povzame skozi zgodbo, kar sem že na začetku rekel, ne, te najbolj, bi rekel, temeljne stvari, ko bi jih mogli v življenju spregledati, pa začeti delati na njih. Ne. Ta glavni takeaway je v bistvu to, da me znova pač spolno na v bistvu preprosto z tega, da jaz živim svoje poslanstvo. Ne. Samo pač moram se ukvarjati sabo, ne samo z vsem, kar je okrog mene. Ne. In v bistvu glavno takeaway je to pač ne čakati, da jih boš dobil poriti v življenju, ne, z nekim dogodkom slabim, ampak začni vzam v roke svoje življenje, ker imaš sam enega, pa omejen cajt, pa začni delati stvari, ki jih imaš rad, z ljudmi, ki jih imaš rad, na način, ko ga imaš rad. Ne. To je, bi rekel, en tak rdeča nit takeaway, ne, poleg tega, da me pač spomnil na vse rutine, ki jih sicer že kar dober v večini delam, ampak vedno je dober opomnik. Ne. In zato mi je tudi ful fajn večkrat pogledati kako knjigo, ki sem že prebral, tako alkemista, pa zdaj meniha, ne, zatega, ker ne samo me spomnil na tiste glavne stvari, vedno odnesem nekaj novega, vedno odnesem nekaj, kar prvič, ko sem bral, nisem videl. Ne. In to me je ful fascinantno, tudi kak je kompleksno življenje, konc koncev. Nam se zgodi lahko tisočkrat en dogodek, ne? Pa vse lahko v njem vidimo nekaj novega, ali pa nekaj drugače, ali pa nekaj spremenimo. In to mi daje nek zagon pa motivacijo za to, da pač res dela maksimalno, kakor lahko iz svojega življenja. Ne? Seveda pač moram spoštovati nek
čas, pa periodo, ki ga rabim za to, da uvedem nove rutine, da naredim spremembe, da sem hvaležen za stvari in tako naprej, ampak bottom line, a ne, ali pa počrto je pa to, da pač life is magical. A ne? Jaz moram sam še dopolniti, ker nisem srečna preveč z izjavo, da imamo samo en življenje in za vse tiste, ki se strinjate s teorijo, da pač, ki verjamete v pretekla življenja, a ne, tudi v tej teoriji pač bi lahko gledali, ko imamo samo en življenje, jaz bi pač položila na srce, dajmo izkoristiti pa v tem življenju narediti najboljš, ker drugače pol moraš putati za nazaj. A ne? Tisti, ki pač to delate, delamo, veste, koliko je dela s tem, da, da pač čistaš stranek, ki ga imaš za nazaj, zato je boljš v tem trenutku delati najboljš, kar zmoremo. Ja, kontekst je vedno pomemben. Ne? Mislim, da na to obliko življenja, a ne, če se popravim zdaj, a ne, jo imamo zdaj tako, kar jo pač imamo. A ne? Zdaj, če dosti globok zakopljamo to zgodbo, bomo pač, a ne, seveda lahko potrdimo, da je vse eno, da smo si povezani in da nikoli ni konca. Ne? Ampak rekel, ta oblika zavesti pač ne bo več nikoli enaka v tem segmentu. A ne? Je pa tak, da smo se tudi različni, ne? Mar se kdo ne bo se s tem strinjal, ne? Drug verjame, da smo bili ustvarjeni, da bomo šli v nebese, pač, ne? Še pa še je pač ideja v tem, kaj se zgodi na drugi strani. Ne? To je zdaj kar globoka filozofska za lahkotno temo, ja, ki smo zdaj imeli. Ampak ja, no, počrto bi rekel, pač, fajn je, ker je lahko branje, ker je čez zgodbo, vsi se najdemo, pa zelo na lep način in jasen s povzetkim predstaviti to, kaj bi v bistvu človek mogel narediti za ene prve korake v svojem življenju, če hoče ga pač poštimati, ne? Če hoče narediti nekaj novega, en korak naprej v svojem življenju. Tako da priporočam to plot. Tudi jaz. A sva dobila kakšno vprašanje, kakšen komentar, če sem na hitro... Ja, da live stream prekinja. Jaz upam, da je samo Alenki, ker če ga vsem... ja, imamo problem, pa smo zelo pozno to zvedla. Ampak okay. Mislim, da ne, no, mislim, da ne, pač se meni ni kazal, da bi bilo kaj narobe, ali pa je mogoče kaj vmes sam prekinila. Upam, da ste vsi slišali pa videli, no, če bodo še kaj napisal, da je bilo good, bom ful vesel. A to pomeni, da lahko napoveva naslednjo knjigo? No, nema. Lahko jaz. jaz se zelo veselim knjige, ki bo na konc septembra, zadnji četrtek v septembru. In sicer to je knjiga, za katero verjamem, da jo že veliko od vas prebral, veliko ljudi jo še ni, ampak ko se pogovarjam o tej knjigi, veliko ljudi reče, da je to njihova prva duhovna knjiga, ki so jo prebrali. Moja je tudi bila. Njeno avtorico jaz v bistvu kar spoštujem, obožujem na nek način in lahko rečem, da vsebino knjige, to knjigo imam jaz v bistvu skos na nočni polici in skos jo jemljem v roke takrat, ker rabim pač neko informacijo. In sicer to je Življenje je tvoje, avtorica Louise Hay. Meni je ta knjiga zelo všeč, če posebej mi je všeč seznam bolezenskih znakov, tabela na koncu, bolezenski znaki pa miselni vzorec, ki za nekim bolezenskim znakom stoji. Jaz lahko rečem, da se je to meni zdaj v zadnjih letih, ko sem začela prakticirati, pa ko sem začela raziskovati določeno težavo, ki se mi je zgodila, se mi je zdaj v 100% potrdilo vse, ko sem raziskala vzorec miselni in ga povezala z svojo težavo, ko sem jo imela, takrat sem se pol tudi kar čudežno pozdravila. Tako da jaz se ful veselim ponovnega branja, že ne vem katerega. Denis, bo zdaj to si rekel prvič bral? Prvič bom bral to, ja, sem začel na drugi strani. Tako da. No, cool. Tako da se veselim jaz, da bova to knjigico naslednjič delila z vami. No, odlično, jaz tudi z veseljem bom prebral, glede na to, da si tak lepo vod naredila, pa tak lepo predstavila, sem pripričan, da je bo še kdo. Je Življenje je tvoje od Louise Hay, a ne? Tako je. No, odlično. To je to za danes, je pešte. Ja, že. Ja, lej, smo pa šta skos, nimaš kaj. Ja,
Meni je spet ful hiter minil. Uživajte v branju knjige Meniha, ki je prodal svojega Ferrarija, če še niste. Uživajte v branju življenje tvoje, Louis Hay. Pa se vidimo konc avgusta. Ne septembra. Avgusta, ja, res je. Čau! Bote fajni, pazite na se, pa berte fajne knjige z nama ali pa sami. Ali pa oboje, tako je še najboljše. Tako. Čau! Čau. Čau, čau.